Leta 1991 Slovenija zapusti državo Jugoslavijo. Med razlogi za odcepitev je tudi želja, da bi se lahko kot samostojna država čim prej priključila nastajajoči Združeni Evropi oziroma Evropski uniji. Ker želi postati članica Evropske unije, mora svoje zakone prilagoditi evropskim, zato se s predstavniki držav članic veliko dogovarja in pogaja o tem, kaj bi bilo treba spremeniti. Ker se želijo slovenski politiki prepričati, da se tudi drugi državljani Slovenije želijo pridružiti Evropski uniji, razpišejo glasovanje ali referendum. S pridružitvijo Evropski uniji se strinja skoraj 90% vseh, ki oddajo glas. 1. maja 2004 Slovenija tudi uradno postane članica Evropske unije. Državljani Slovenije lahko odtlej prosto trgujemo in odhajamo na delo v druge države Evropske unije, poleg tega pa imamo tudi možnost odločati o skupnih stvareh. V začetku leta 2007 Slovenija svoje staro plačilno sredstvo tolar zamenja za evro in se s tem pridruži tudi tako imenovanemu evroobmočju. Tako lahko danes v 18 izmed 28 članic Evropske unije plačujemo z istim denarjem. Konec istega leta Slovenija postane še del šengenskega območja, znotraj katerega lahko državljani potujemo brez potnega lista. Kmalu zatem, v prvi polovici leta 2008, Slovenija tudi prvič predseduje svetu Evropske unije. Takrat se na Brdu pri Kranju srečujejo predstavniki evropskih vlad in se dogovarjajo o skupnih stvareh.